Pozdravljene in pozdravljeni, novinarke, novinarji in odzivna javnost, kot bi rekel Marko Brecelj. Dobrodošli na tiskovni konferenci ob 28. obletnici Kulturnega centra Pekarna. Danes smo z vami na moji desni Kaja Fidler, Darjan Lorenčič, na moji levi Ramis Derlič in jaz Urška Breznik. Podrobneje bomo predstavili program ob 28. obletnici Kulturnega centra Pekarna, potem se bomo spomnili začetkov Pekarne in pa trenutne situacije, predvsem v relaciji Mariborska mestna občina in Pekarna. Sedaj bi predala besedo kar Kaji Fidler, da bo začela z predstavitvijo programa ob 28. obletnici Kulturnega centra Pekarna. Hvala. In pač ja, na začetku je po moje potrebno povedati, da obletnico zasedbe nekdanje vojaške pekarne v Magdaleni vsako leto tako ali pa drugače obeležujemo. Letos to z celotedenskim zelo raznovrstnim programom, ki združuje ogromno aktivnosti z področja filma, literature, razprav, športa in glasbe. In pa zelo pomembno je izpostaviti tudi to, da je Pekarna že vse od leta 1994 prostor ustvarjanja, povezovanja in pa delovanja mnogih. V bistvu ne gre zgolj za nek prostor kulturnih dogodkov ali pa zadev, ki se jih ljudje pač udeležujejo mogoče enkrat, dvakrat, trikrat mesečno, ampak je to zelo pomemben prostor, samoniklo prizorišče, kjer je v bistvu zelo bogat in kompleksen preplet različnih kulturnih, mladinskih, družbenih, socialnih in pa športnih vsebin, ki so zelo globoko tudi vpete v samo sosedstvo, kjer se nahajamo. In če pogledamo recimo tak čisto čez palec, lahko trdimo, da se v bistvu v Pekarni odvije letno med 300 in 400 raznovrstnih javnih, odprtih in pa tudi dostopnih dogodkov na leto. In preko vseh teh dogodkov je v vsem tem obdobju vsaj 20,000 ljudi v bistvu vzpostavilo nek kontinuiran, pozitiven odnos s Pekarno in jih pravzaprav štejemo kot del skupnosti. In če pogledamo tako, smo v 28 letih obstoja doživeli vzpone in padce, tako kot v bistvu prav vsaka skupnost, ki ustvarja, ki proizvaja, ki spodbuja in pa se hkrati tudi upira nekemu divjemu pohodu kapitalizma, kateremu smo v bistvu priča zadnja desetletja. In ja, 28. obletnico Kulturnega centra Pekarne so ustvarjamo ustvarjalke, ustvarjalci, uporabniki, uporabnice, tako ali drugače aktivni na področju Pekarne in v bistvu ja, aktivnosti potekajo vse od ponedeljka in zaključimo v nedeljo. Zdaj pa pač bova z Darjanom res na hitro preletela, kaj v bistvu se dogaja v teh dneh in sicer, da ne izpustimo prvih 2 dneh, ki sta že za nami, ki sta bila bolj filmsko in pa literarno obarvana. Recimo v ponedeljek je v dvorani Gustav potekala projekcija filma Priletni parazit ali kdo je Marko Brecelj, s katerim v bistvu smo se poklonili tej izjemno pomembni osebi za vsa prizorišča, kot je Pekarna in ostali prostori nekega kritičnega premisleka, povezovanja in pa angažmaja. V bistvu je uvod naredil profesor Rajko Muršič, potem pa smo si skupaj ogledali film. Včeraj je Simona Kopinšek, zvesta literaturi in Pekarni, uprizorila v bistvu nek performance, v katerem je prebirala in interpretirala uporniško literaturo in ta isti dogodek z najbolj drugo izbiro literature bomo lahko spremljali tudi v četrtek. Potem pa je včeraj v bistvu potekal še Stop trik v Pekarniškem parku, to pa je šlo za izbor najboljših stop animacij Mednarodnega filmskega festivala Stop trik, ki ja pač vsako leto tudi se za neko projekcijo predstavi v Pekarniškem parku. Potem pa, če se premaknemo na današnji dan, torej sredo, ki smo začele z tiskovno konferenco, nadaljujemo jo z samoorganiziranim basket turnirjem 3x3 na en koš. Njegov naslov pa je Vrzimo logiko profita v koš.
in seveda vabimo vse, da se nam pridružite. Potem nadaljujemo ob 19. tukaj z predstavitvijo knjige Midva ne bova rešila sveta, kjer gre v bistvu za preizpraševanje teorij zarot. Zanima nas recimo, kaj je moč storiti, kadar fikcija nadomešča realnost, in za ta dogodek se bo v bistvu Tomaž Grušovnik pogovarjal z Nenadom Miščevičem in v bistvu bomo imeli priložnost poznati novo izdano knjigo in pa samo polje teorij zarot. Potem pa ob 8. pa v prostorih Pekarne Magdalenske mreže poteka še literarni dogodek v okviru knjižnice Tete Rose, kjer se v bistvu dotikamo nekega širšega postjugoslovanskega opusa kvirovske literature z fokusom na bosansko-hercegovski kvirovski literaturi, ki je morda malo zanemarjena, premalo poznana, in vse to obravnavamo iz vidika same skupnosti, torej kako proti zgodbe lahko gradijo kvirovsko skupnost in zakaj je tudi to pač zelo pomembno. Potem pa jutri nadaljujemo z tem, da poteka v Bukvarni Ciproš v bistvu dan odprtih vrat, torej to pomeni, da od 9. do 7. morda še malce dlje, lahko vsi obiščemo Bukvarno Ciproš in pravijo, da Kajuh in ostali ruski klasiki čakajo in so pripravljeni. Potem pa ob 4. v parku Kulturnega centra Pekarna poteka simulacija podnebne konference za mlade, ki jo organizira Pekarna Magdalenske mreže v sodelovanju z Inštitutom za politike prostora, kjer bo v bistvu šlo za eno simulacijo, kot je naslov, same podnebne konference, ki poteka v okviru Združenih narodov, da se mlade in mladi v bistvu naučijo, kako zastopati svoja stališča, kako izpogajati čim boljšo rešitev za rešitev podnebne katastrofe, ki je vse bližje. Ob 5. torej ob 17. je v MC Pekarna, mislim, da tradicionalni Kobanov memorial, gre za v bistvu biljard turnir, ki bo potekal v četrtek, petek in soboto, vsak dan od 5. naprej. Potem ob 7. kot sem že prej omenila, ponovitev performansa za par v 6 besed Simone Kopinšek. Ob 7. prav tako pred Supernovo se Jašar, Aždar, Marinič trio predstavljajo v svojem novem projektu in v bistvu pravijo, da bomo imeli moč slišati njihov nov album z naslovom Mi smo najboljši trio daleč naokoli. Igrajo pa eskimski etno-disco-punk, malo povezan tudi z Azerbajdžanom na prvi vrsti. Potem pa se zadeva predstavi sem v dvorano Gustav, kjer bo potekal tudi zdaj tradicionalni jam session, kjer se ob četrtkih zbirajo tukaj glasbenice in glasbeniki mariborske scene in preigravajo raznorazne melodije. Pa pogledamo, kaj bo potem še naprej petek, sobota, nedelja. Hvala lepa, Kaja, za besedo. Jaz bom zdaj skušal biti kratek in jedrnat, ker za vikend je program kar pester in tudi mi smatramo kot osrednji program, ki se bo odvijal petek po soboto, se pravi, mi smo nekako potem razdelili program na popoldanski, se pravi bolj kulturno dogajanje, diskusije in potem na koncu tudi osrednji koncertni del, ki se bo odvijal tukaj na pisti med Gustavom in Lubadarjem. In v koncertnem delu pa bodo potem sledili tudi afterje v različnih klubih, če se tako izrazim. Zdaj v petek se bo začel program ob 11. tukaj v dvorani Gustav in sicer ustanova Pohorskega bataljona bo organizirala diskusijo v samonikli prizorišč z imenom Rastemo do tav, razpadnim procesom nasnidanja. Potem ob 4. sledi v Kurdu turnir na miznem tenisu, potem zatem ob 5. sledi v MC Pekarni Kobanov memorial, se pravi v imenu, oziroma biljard turnir v imenu Kobanovega memoriala. Potem pa ob 5. prav tako tukaj v mini parku
bo tekmovanje v vodnih pištolah, ne, z imenom Špriclov, potem ob 6. sledi v Gustavu otvoritev razstave Četrtke, to bo razstava preminulega pač Marka Breclja, na to pa sledi ob 7. tukaj napisti koncertni del. Zdaj v petek bodo nastopali tri glasbene skupine, bolj bo postpunkersko, stonersko naravnani koncerti. Ob 7. bodo začeli Justice Sale, to so domačini iz Maribora, potem bodo sledili Dun Raven iz Bistrice ob Sotli, na to po 9. Balans, zatem pa Nina Bulatoviks. Seveda med koncerti bo Lubadar osvetljen z projekcijo in to bo tudi isto v soboto se zgodilo, ko bodo koncerte se dogajali tukaj na piste. Potem Afterdel, se pravi za Afterje, bo poskrbljeno v dvoranah. Ob 10. v MC Pekarni bodo različni DJ-ji, ki bodo vrteli glasbo iz 80. in 90. se pravi vse od Iron Maidena do Black Sabbatha preko The Cure, Michael Jacksona, se pravi vsakega za nekaj. Potem v Gustavu bo ob 11. Pop Trash, to je dejansko en DJ, ki dejansko prireja te pop klasike v nekaj samo svojega, kako se on dejansko zamišlja to glasbo. Pa ne pozabimo še potem Afterja tukaj preko Kurdo, tam se pa bo odvijal drum and bass, se pravi več različnih DJ-ev bo in bo potekalo do jutranjih ur. Na to v soboto bomo začeli ob 12. tukaj v parku, KC Pekarne. Dejansko bo razstava oziroma delavnica izdelava in igranja jezičnih bobnov, se pravi Sebastian Halič ustvarja dejansko bobne iz odpadnih materialov, se pravi iz bojlerjev in iz ostalih stvari, ki bi drugače prestale pač na smetišča. Potem ob 12. sledi družabni popoldan, tukaj na terasi hostla Pekarne, se pravi z terase bo DJ-jalo več DJ-jev različnih žanrov, od drum and bassa, elektronika, funka, housea, se pravi bodo skušali ustvariti tako sproščeno popoldansko vzdušje v parku za druženje in tako naprej. Potem sledi ob 4. turnir, oziroma, potem spet ob 4. v Kurdu poteka turnir na miznem tenisu, potem ob 5. v dvorani Gustav poteka dejansko diskusija in predavanje o zgodovini slovenske LGBTQIA+ skupnosti. Potem od 5. pa do 8. je pa tudi popoldan odprtih vrat v KC Pekarni. Ob 6. je potem v parku KC Pekarne Pirhalter, se pravi, to je nekakšen nastop pekarniške glasbene skupine v akustični izvedbi. Na to ob 7. v parku isto tako pa bo pač prebiranje znanih zgodb, pesmi, prigod. Ta dogodek pa nosi ime erotično valovanje besed. Zatem sledi spet tukaj na pisti koncertni del in to po 8. se pravi pol ure pozneje kot v petek in ta koncertni del bo sicer bolj rockersko-metalsko obarvan. Začeli pa bodo domačini, uporabniki, ki preigravajo thrash metal, zatem sledijo Libroa, to je domači pekarniški tukaj band, ki je tukaj nastal. Oni so bolj rockersko naravnani, alternative rock in mešanca funka. Zatem zadnja glasbena skupina, ki pa nastopi v soboto, je pa Nauruz. Oni pa prihajajo iz Tuzle v Bosni. Seveda zatem sledi potem Afterdel, spet v MC Pekarni, tam bodo različni DJ-ji predvajali metal, se pravi dogodek bo imenoval Metal Attack, tako da se lahko že predstavljate, kakva glasba potem zatem v Gustavu pa sledi
Madam Dub, en Seljak, DJ, ki bodo vrteli različne dub žanre iz vinilo. No, zadnji dan, nedeljo 19.6. Pa bo bolj sproščujoči program, bi lahko rekel. Se pravi, ob 6. bo v parku tekmovanje v meditaciji, zatem ob 7. bo medgeneracijski gumitvist, za malo nostalgije, in na koncu bo potem ob 7. prav tako v parku KC Pekarna live act Vinko s prijatelji, se pravi glasbena spremljava za gumitvisterje. Se pravi, istočasno, ko bo gumitvist tudi potekal. Se pravi, bomo zaključili v stilu sprostitve. Hvala leto. To je za enkrat vse. Najlepša hvala obema. Predajam besedo Ramizu Derliču, ki nas bo spomnil, kako je pekarna nastala. Zvoli, Ramiz. Ja, jaz se bom malo sprehodil skozi zgodovino, pa tudi bom probal biti čim krajši, skozi zgodovino pekarne. Se pravi, nekako ideja o zasedbi bivše vojaške kasarne je nastala leta 1993, ko je tudi Metelkova dejansko v Ljubljani nastala in so zasedli območje. Tako se je skupina mladih, takrat mladih, nekako začela pogovarjati in že določila pekarno kot cilj zasedbe, predvsem pa je temu potrebovalo tudi, da je v istem letu občina dejansko z odlokom nekako umestila območje te vojaške pekarne tukaj, oziroma kasarne, za umetnost in kulturo, za področje kulture in umetnosti. In to je bil za mlade, ki so si želeli prostora za ustvarjanje, idealni namig, da je to primerni prostor za njih. Zima seveda to ni bila, ker niso vedeli, kako bo z gretjem, zato so se odločili za zasedbo 16.6.1996, kjer je ekipa, 94, kjer je ekipa z katrco in en na kolesu dejansko prišla v pekarno in so pekarno zasedli ne zgolj z telesi in z bivanjem, ampak predvsem z programi. Tako je že prvi dan, mislim, da prespalo v pekarni 15-20 oseb, predvsem mladih, ki so pač že intenzivno začeli ustvarjati, prvi klubi, TV soba in podobno, se je začelo odvijati, vse do danes, ko pač pekarna vsebuje razna mladinska, kulturna, socialna gibanja, dotika se različnih področij družbe in podobno. No, to je bil en taki mejnik. V bistvu kultura se je samoniklo razvijala, nastajali so novi prostori, skupine so prihajale, nekatere tudi odhajale. Nastal je MC, nastal je Gustav, nastali so drugi Hiška, Skate Hala se je takrat imenovala, Teater za Voglom in podobno. To so vsi kreativni prostori, v Ljubaderu je bilo ogromno prostorov, Bukvarna je kmalu tudi prišla. In tako se je pekarna začela razvijati. Takratna oblast pravzaprav ni nekako posegala v to. Na srečo je bila v pekarni tudi priklopljena elektrika in voda, kar je omogočilo neko osnovno infrastrukturo za delovanje. No, občina je kmalu se začela zavedati, da je to v bistvu vsebina kar sama po sebi prišla in so pristopili k urejanju pravno-formalnega statusa pekarne se takrat ni bila v vlasti mestne občine Maribor, temveč, če se ne motim, so si jo podajali Ministrstvo za obrambo, potem pa kasneje Ministrstvo za notranje zadeve in 31.12.2001 smo pekarnarji končno doživeli in bili povabljeni na svečan podpis menjalne pogodbe, ki je v resnici priprava na to menjavo je trajala kar nekaj let. Občinski uradniki so se trudili, da prije do tega, prišlo do menjave torej tega območja z policijsko postajo sedanjo na Teznem. Mogoče bi si en utrinek tega, nismo niti vedeli, da obstaja ta posnetek, pa smo ga zdaj pred kratkim našli, pa se dajmo toliko malo za duh časa.
ne samo zato, ker je danes Silvestrovo in večina ljudi zdaj v svojih domovih v krogu, razen mestna prava, ki še dela seveda, v krogu tistih izkipnih prizadevanj, da je končno uspelo doseči dogovor o tem, da bi območje, območje Pekarne, prišlo v domeno mestne občine Maribor. Praktično so pogajanja trajala več let in bila so zelo zahtevna. Na te priložnosti bi rad mestni upravi, gospod direktorici, gospodu Ogrisku, vsem sodelavcem, ki so pri teh pogajanjih z naše strani sodelovali, izrazil priznanje za korektno in strokovno upravljeno delo, ter seveda mestnim sveticam in svetnikom, ki so na julijski seji mestnega sveta odprli predlog nadaljne pogodbe. Kar bi rad izrazil tudi priznanje Pavlu Vladi, ki je na svoji zadnji decembrski seji potrdila nominalno pogodbo in danes omogočila, da pride do podpisa. Dovolite, da dovolite le povem, da je škoda Pekarne, da so mnoga gibanja, organizacije, institucije, ki v njej delajo, od vojaškega objekta, ki je bil pravzaprav relativno slabi kondiciji, ko je bil prevzet, napravljeno območje, ki bi ga v skupnem imenovalcu lahko prenovali območje ustvarjalnosti. Zelo različne dejavnosti tam potekajo in predvsem je pomembno, da prihajajo pri njih do zelo velike samoiniciativnosti. Če samo pomisliti za en primer, recimo društvo Ciproš, je samoiniciativno obnovilo en del zgradbe, še razširilo v 2 nadstropji, naredilo s tem en krasen prostor, ki je prizorišče zelo pomembne dejavnosti. Tako so tudi mnogi drugi naredili. Jaz mislim, da je danes torej pomembno... Mogoče lahko nekaj se prekinemo, kaj posnete, na voljo tudi na spletu, lahko vam pošljemo povezavo na željo. Bi pa te 2 zgodbi, se pravi, s tem dejanjem je bila nedvomno cona Pekarne predana z namenom, da bi se tukaj odvijala ta kultura, mladinski iniciativ in to, kar se dogaja sedaj. Bi pa to povezal mogoče z izjavo enega od prvih skvoterjev, Marka Leserja, pokojnega, ki je povedal naslednje, pa dosti pove v resnici o mestu in o Pekarni. Mesto drugačnosti ne zna ceniti in povaško golta globalne kulturne produkte. Še danes ne razume dobro, da je Pekarna eden izmed 30 kulturnih centrov v Evropi svoje vrste. Pekarno je kot fenomen evropskega formata v tem okolju enoumja v medijskem prostoru, kjer se prekmalu bojim populizma in kulturne slepote v smislu označitve nepotrebno, treba še toliko bolj skrbno varovati in ščititi. Nič čudnega ni, da tisti, ki ustvarjajo v Pekarni, še zmeraj razmišljajo zasedniško in radikalno drugačno. Na srečo. No, po tej menjalni pogodbi se je hitro občina pristopila k ureditvi prostorskega načrta in ureditveni načrt za območje Pekarne je bil sprejet 6. junija 2003, se pravi dejansko 2 leti, 3 leta, 2,5 leti za menjalno pogodbo. Potem je nekako Pekarna umirjeno delovala, seveda z vzponi in padci, do leta 2010, ko smo se nekako z občino, ko je vrhunec nekega sodelovanja z občino ali pa nekega pozitivnega pogleda na Pekarno, doseglo z tem, da smo skupaj z občino se začeli pogovarjati, kako pa bi bila Pekarna lahko nekako, da bi neki legalni status dosegli, da ne bi to bil več skvot, da bi bila financiranja zagotovljena in podobno, kako bi nekako prišli do nekega skupne rešitve. Nastal je dejansko na osnovi mednarodne konference New Times, New Models, kjer so sodelovali številni strokovnjaki iz cele Evrope, mislim, da tudi širše, in tudi mestna občina, se pravi uradniki mestne občine, oddelka za družbene dejavnosti, sodelovali tudi Ministrstvo za kulturo, dogodka se je udeležila ob sprejemanju tega modela, ki smo ga ustvarili, je sodelovala tudi takratna ministrica za kulturo Majda Širca. Smo dosegli to, da smo naredili unikatni upravljavski model, kjer so natančno definirani odnosi nevladnega dela
in se pravi javnega sektorja, to je občine kot lastnika, potem nekega umestnega upravljalca tehničnega, ki je MKC, in pa nas pekarnarjev, ki dejansko zagotavlja tudi, in kar je najbolj bistven del tega upravljalskega modela, neko avtonomijo, programsko avtonomijo prostora. No, ta upravljalski model je bil v letu 2010 tudi sprejet z strani mestnega sveta. In to je tudi drugi, neki taki najbolj ključni trenutek, se pravi od pridobitve pekarne z menjalno pogodbo do tega sprejetja mestnega sveta, sprejetja upravljalskega modela, in kmalu zatem je MKC spremenil tudi svoj ustanovitveni akt v skladu s tem upravljalskim modelom. Kaj je bistveno tu povedati, ne? Česar se mogoče zdaj trenutna mestna oblast spreneveda ali pa ne, da je mestni svet že takrat določil, v katero smer gre pekarna. In vse besede, dejanja, ki nasprotujejo temu, so v bistvu tudi neke vrste kršitev odločitev mestnega sveta iz leta 2010. No, ta model je v resnici res zelo dober, saj omogoča tako neko nadzorno funkcijo lastnika, da čisto ne gre vse v neko anarhijo, ne? Hkrati pa omogoča pekarni, da se razvija programsko, da izboljšuje svoje programe, saj bi po tem modelu dejansko prostori se izdajali v razpisnem modelu, in bi s tem lahko pridobili dosti novih uporabnikov. No, mi se zadnjih 5 let trudimo, da začne ta upravljalski model delovati na območju cele pekarne, ker je pač v takratnem sprejetem bil zaradi še neobnovljenega dela pekarne bil sprejet zgolj za upravno stavbo in nadomestne prostore na Koroški. Medtem ko smo mi takrat z občino sodelovali in smo pripravili en nov predlog, ki bi ga dejansko lahko že začeli izvajati, pa ga nekako odločevalci v mestu tega nočejo, da bi začel izvajati na območju cele pekarne. In tu bomo prišli kmalu potem tudi do trenutne situacije, bi pa še samo tole povedal, da je 21.9.2011 bila otvoritev prve obnovljene stavbe v pekarni, to je upravne stavbe, kjer je tudi z namenom tega upravljalskega modela se priselil v pekarno MKC in dejansko odškrnil del prostora ustvarjalcem v pekarni, in ki so se morali preseliti v začasne nadomestne prostore na Koroško in neke druge, v UGM in podobno, odkoder so jih pred kratkim dejansko vrgli ven. No, naj omenim še, no, to je bila, seveda, uprava te stavbe je bila z pomočjo sredstev za obnovo mladinske in kulturne infrastrukture, financirane iz Urada za mladino oziroma Ministrstva za izobraževanje, in je tudi dejansko uspeli so ta sredstva tudi zaradi tega, ker gre za en taki sklop mladinske dejavnosti na tem območju. No, potem je pa 24.3.2014 po neuspelih poskusih financiranja obnove z evropskimi sredstvi in podobno, smo z mestno občino Maribor in županom, takratnim Fištravcem, dosegli dogovor, po katerim se župan zaveže in mestna občina s tem, da bomo začeli z investicijskim vzdrževanjem pekarne, ki bi bila nekako v 5 do 7 letih spravljena do te faze, da bi lahko uporabna dovoljenja se dosegla, pridobila in da bi lahko pekarna nekako funkcionalno, normalno delala, kar se je tudi kmalu zatem začelo in je potekalo investicijsko vzdrževanje vse do leta 2018, kjer se je obnovila, če se motim, zadnja ena od stavb, kjer je bila narejena elektroinštalacija, obnovljene so bile večina streh in podobno do takrat, potem pa je takoj po zadnjih volitvah, na katerih je bil izbran župan Arsenovič, je to investicijsko vzdrževanje bilo ustavljeno. Brez pojasnila seveda, kar bo pa zdaj dejansko prevzela Urška in bo povedala, kako je s temi pojasnili.
Sedaj smo se ustavili pri letu 2019, kot je rekel Ramis, ko bi se moralo investicijsko vzdrževanje v pekarno nadaljevati, pa se je ustavilo brez pojasnila. Pa pogledajmo, kaj še se je dogajalo v preteklih 2 letih v pekarni. Se pravi, morda eden prelomen trenutek, konec aprila 2020, se v Kulturnem centru Pekarna stavbi, ki je sicer ne v lasti občine, ampak v zasebni lasti, pojavi znamenit grafit. Mislim, da ga imamo nekateri danes na majici. Ja, ta je cenzuriran. Potem, ko ga je župan potem, ko so gasilci za sprej, ki jih je prinesel župan, prebarvali. Takrat se je prvič zgodilo, da oblast intervenira v pekarni. Tistega sobotnega jutra smo bili priča številnim policijskim avtomobilom v pekarni, gasilcem, policistom celo v popolni opremi. Čeprav je treba ponovno spomniti, da ta grafit, identični grafit, je bil na drugi steni pekarne objavljen med leti 2011 in 2013. Pa še vedno delno je, malo je prerisan, ampak še vedno delno je. Potem, konec leta 2020, Mestna občina Maribor na različne načine v javnost daja izjemno nedoločene informacije o selitvi pekarne na območje bivšega MPP v Melje, ko je programski svet pekarne, se pravi programski svet pekarne je telo, ki je določeno z upravljalskim modelom KC pekarne, postavi jasno vprašanje, kaj to pomeni, so podžupanje in podžupani odgovarjali, da bo to morebitna selitev in bo potekala absolutno v dialogu z uporabniki. V začetku maja 2021 na oddaji Radia Maribor podžupan Medved izjavi, da se bodo na območje KC pekarna umestile stavbe bodisi UKC Maribor in ali medicinske fakultete, ki imajo potrebo po širitvi. To isto izjavo strani UKC Maribor smo lahko zasledili prejšnji teden v medijih, da jih zanima ta prostor za morebitno širitev. Dne 28.5.2021 na plenumu uporabnikov KC pekarna, plenum KC pekarna je najvišji organ upravljanja v skladu z upravljalskim modelom KC pekarna, soglasno sprejme sklep, da uporabniki KC pekarna ne pristajamo na selitev na drugo lokacijo. In programski svet KC pekarna posledično 2.6.2021 vodstvo MOM pošlje dopis, v katerem opredeli soglasno odločitev uporabnikov KC pekarna na plenumu, hkrati spomni na pomen tega prostora za razvoj mesta in za razvoj konkretne četrtne skupnosti, v kateri se nahaja. Ob enem pa ponovno izpostavi, da prvič se KC pekarna ne bo selila na drugo lokacijo, drugič, da se naj v pekarni zaključijo investicijsko vzdrževalna dela, ki so bila ustavljena leta 2019 in da naj v vseh stavbah končno nastopi upravljalski model KC pekarna, ki so ga uporabniki pekarne sami dopolnili tudi v letu 2017 in ga poslali v pregled mestni občini Maribor, kjer se je komunikacija že takrat začela ustavljati. Potem ob 27. obletnici Kulturnega centra Pekarne 16.6.2021 uporabniki in programski svet KC Pekarne organiziramo javno tribuno z naslovom KC Pekarna, vsebina ali nepremičnina 2.0, ponavlja se namreč zgodba iz časa župana Kanglerja, kjer se z gosti profesorjem dr. Rajkom Muršičem, kulturnim antropologom in etnologom in avtorjem knjige Na trdna tla, brezsramni pregled samoniklih prizorišč in premislek nevladja Mladinskega polja, z Jasno Babič, sociologinjo in kulturologinjo, avtorico z področja subkultur, koncertno organizatorko ter koordinatorko programa v klubu Gromka Metelkova, Tjašo Pureber, samozaposleno kulturno producentko, aktivistko, raziskovalko družbenih gibanj in zaposleno takrat kot samozaposlena je sodelovala z asociacijo, z Gregorjem Kosijem, sociologom kulture in zgodovinarjem, vokalom bende Nina Bolatoviks in pa z menoj kot predstavnico programskega sveta. Na tej javni tribuni spregovorimo o pomenu tovrstnih prostorov za urbana središča, njihov pomen za generacije mladih v mestu in za razvoj neinstitucionalne kulture in politične misli. Hkrati se na tej javni tribuni tudi zelo jasno dotaknemo vzrokov in posledic, ki bi nastale, če bi ta prostor zaprli.
Na javno tribuno seveda povabimo tudi kot govorca vodjo urada za kulturo in mladino, Klemna Brvarja in pa župana Arsenoviča, ki na javno tribuno ne prideta, se opravičita, oziroma Klemen Brvar se opraviči. Na mestu župana Arsenoviča pa na javno tribuno pride podžupan Gregor Reichenberg. Na željo novinarjev vam lahko pošljemo transkript javne tribune ali pa zvočni posnetek, kjer je slišano, ker se da vse zelo jasno slišati, kaj je bilo govorjeno. Torej, sredi leta 2021 se zgodi to, kar je Rami že omenil, izselitev uporabnikov KC Pekarna iz nadomestnih prostorov na Koroški 18. Izseliti se more APD Kozjak, Potapljaško društvo Maribor in pa glasbene skupine, ki so bile, kot rečeno, preseljene iz upravne stavbe leta 2009. V letošnjem letu, v aprilu, pa še Pekarna Magdalenske mreže z svojim nadomestnim prostorom Galerijo K18. In izgleda, da mestna občina Maribor in MKC ne priznavata več upravljalskega modela KC Pekarna. Kaj se še zgodi v letu 2021? Septembra 2021 bi moral MKC objaviti razpis za prostore v upravni zgradbi. Razpis za prostore pripravlja programski svet, objavi ga MKC. Objava razpisa se ne zgodi. V maju 2022 se v medijih pojavijo odgovori župana na svetniško vprašanje o prihodnosti KC Pekarna, in sicer je bilo to podano na majski seji mestnega sveta. Župan odgovori, da v naslednjih 2 letih se še ne bo nič zgodilo. Hkrati podoben odgovor poda zaposlena na občini ob tiskovni konferenci ob razgrnitvi občinskega prostorskega načrta. Poda podoben odgovor, se pravi, v roku 2 let se še ne bo nič konkretnega zgodilo, torej pričakujemo lahko, da pa po 2 letih pa se nekaj bo zgodilo. In tudi glede na dejstvo, da bi morala biti sredi maja objavljena 5-letna strategija razvoja kulture v mestu in dana v javno razpravo, pa tega ni bilo narejenega še ni bilo storjeno, nas zanima, kako je v to strategijo razvoja kulture umeščena Pekarna. In to je naše javno vprašanje županu in pa vodstvu urada za kulturo in mladino. Glede na vse, kar je bilo danes povedano, glede na vse številne vsebine, programe, na številne obiskovalce, na zelo široko skupnost in podporo v mestu in tudi za pomen teh prostorov, za razvoj mesta, za razvoj sosesk, za nek boj proti gentrifikaciji in pa res noremu kapitalizmu, za pomen tega prostora Pekarne za Maribor, je verjetno povsem jasno, da je edini odgovor na to, kar je na vprašanje, ali se bo Pekarna selila ali ne, ali se bo ukinila ali ne, da ne, Pekarna ostaja tu. Hvala. Zdaj pa ste lepo povabljeni k dodatnim vprašanjem. Ja, mogoče, če pojasnite, zakaj nasprotujete zakaj nasprotujete selitvi MTT-ja? Mi smo danes tudi z županom govorili, srednjeročni načrt je, da bi tu postavili fakulteti za stomatologijo in farmacijo, je bilo rečeno, da se pa v bistvu en takšen prostor razvija v MTT-ju, da bi v bistvu tudi vi lahko pomagali nekako revitalizirati tisti del mesta, tako kot vsega tu. Ja, na ta odgovor smo, v bistvu to smo že odgovarjali v letu 2021, 2.6., ko smo mestni občini Maribor poslali dopis, se pravi, povedali smo, da se nam zdi odlična ideja, da se v MTT-ju ustvari nova kulturna četrt. Kulturnih četrti v mestu namreč nikoli ne manjka, dosti boljše so kot trgovski centri ali pa gentrificirane ulice v centru mesta, tako da to zelo podpiramo, ampak hkrati opozarjamo, da gre za temeljno nerazumevanje delovanj kulturnih centrov, kot je Pekarna, kadar govorimo o selitvi. Se pravi, nekega prostora, kjer so se vse te vsebine razvile z določenim namenom, ne moreš preseliti. Se pravi, ne moremo se kar spakirati in iti na drugo lokacijo in tam nadaljevati, kot da se nič ne zgodilo. Selitev bi pomenila ukinitev kulturnega centra Pekarna.
In kulturni center Pekarna, kot je bilo že povedano, se je z namenom začel razvijati tukaj in z namenom tukaj tudi ostaja. Se je zelo vpet v to mestno četrt sosesko, zelo povezan z vsebinami, ki se dogajajo okoli kulturnega centra Pekarna. Hkrati pa se nam zdi ključno, da se to vrstne četrti, rečemo, oziroma mi raje rečemo, da je Pekarna kulturni center, da se ohranjajo tam, kjer prebivalci dejansko živijo. Da niso na obrobjih, kjer bodo trgovski centri ali druge storitve in kjer se obiskovalci pojavijo enkrat na mesec, se pravi v MTT-u se lahko dogajajo stvari, ki nimajo kontinuiranega delovanja na vsakodnevni ravni, ker Pekarna ima delovanje na vsakodnevni ravni, no so vsebine in obiskovalci, uporabniki, ki prihajajo vsak dan. V MTT-u si predstavljamo, da ne bo temu tako, da bodo tam potekale vaje, da bodo tam depoji, da bodo tam občasno velike predstave ali pa veliki koncerti, ne pa vsebine, ki se bodo dogajale na dnevni ravni in ki zahtevajo od ljudi, da grejo tja vsak dan. Možeš, Ramis? Ja, jaz bi mogoče vse že na bistvu tisti javni tribuni bilo veliko povedano, Pekarna ali nepremičnina 2.0. Rajko Muršič je recimo dobro ponazoril, kako je z lokacijo, kjer nas je podžupan pripričeval, saj to je center, to je od glavnega trga do Pekarne, ali pa od glavnega trga do Melja je pa enaka razdalja, ne, in da bo uredili neko sprehajalno pot ob Dravi in podobno. Ampak mu je Rajko Muršič dobro utemeljil, da če vzamemo neki peš radi, ki je 2-kilometrska razdalja, recimo od neke točke, potem okrog Pekarne, če potegnemo radi 2 kilometra, dobimo okrog 50.000 prebivalcev, medtem ko okrog Melja 2 kilometra živi nekaj manj kot 5.000 prebivalcev. Tako da jaz mislim, da uporabniki Pekarne, obiskovalci in konzumenti te kulture in dogajanja tukaj imajo enako pravico v jedru mesta dejansko konzumirati vse te vsebine, tako kot imajo drugi, ki hodijo, ne vem, v gledališče, v neka prizorišča, komercialna, tržna in podobno. To. Ampak vi uradno niste ničemer seznanjeni? Ne. Komunikacija je v bistvu zastala v začetku prejšnjega leta, ko je bilo še zmeraj govorjeno, da bo vse v dialogu in nič brez pekarnarjev potekalo. Takrat je komunikacija v bistvu je popolnoma zastala. Mi nimamo nobenih uradnih informacij od občine, vse, kar slišimo, je skozi medije. V bistvu. Kako boste ukrepali, če vam bodo vseeno skušali seliti? Še enkrat selitev ni možna, ne? Mislim, lahko nas probajo ukiniti, tako kot so Rok ukinili. Čeprav mislim, da ima Pekarna čisto drugačen status, kot jo je imel Rok, ne? Ki je že pri zasedanju tako govoril za časne rabe in podobno, ne? Bi rekel, da imamo bolj podoben status Metelkove. In mi bolj pričakujemo, da mesto se začne ponašati s Pekarno. To je bilo v preteklih letih. Številne delegacije mednarodne, ko so prihajali v mesto, se je mestna oblast pohvalila s Pekarno, pripeljala delegacije sem, da vidijo, kaj v jedru mesto podpira, kakšne vsebine, da je to dejansko govori o odprtosti. Ne nazadnje, kot je Marko Lesar povedal, le 30 takšnih prostorov je v Evropi, ki se lahko nekih samoniklih, odprtih za to vrstne vsebine. Ne? Mislimo, da je čas, da se začnemo pogovarjati, če je v dialogu, potem se moramo v dialogu začeti pogovarjati, kako izboljšati vsebine, ne pa o selitvi, ne? Ki smo že povedali in tudi strokovno podprli s tribuno, da ta ni možna. Če nekaj mi pride na misel ob tem, da je za razvoj nekega kulturnega centra na tej lokaciji zelo pomembno konec koncev tudi to, da se zavedamo, da kljub temu, da v mestu nekako tudi v Mariboru žal smo priča gentrifikaciji, pa ne samo v centru mesta, tudi v drugih predelih in mestna četrt Magdalena je tista, ki jo to čaka z vsemi načrti gradbenimi in tako dalje. Da se zavedamo, da zagotovo tukaj največji
največjo vlogo igra kapital, pa pritisk kapitala. No? In zato se nam zdi, da je pomembno, da ti prostori ostanejo. Hkrati se pa nam zdi, da je nekako občina trenutno na poziciji vzdrževanja statusa quo, se pravi, ne nadaljujejo se investicijska vzdrževanja, ne upoštevajo naše želje, da se upravljalski model razširi in pač to jim očitno ustreza. Kajti v takem limbu je zelo težko obstajati in rast. Tako da se mi zdi, da je to tudi eden iz manevrov, ki ga mestna občina Maribor nekako igra, se pravi, ignoriramo, kaj se tukaj dogaja. Bodo se že sami znašli, najboljše je, da se ne znajdejo, sicer zato, da imamo potem pač večjo moč na svoji strani, ko bomo jih želeli ukiniti. No. Zato se mi zdi, da je to tudi ena taka stvar, ki se mi sicer dobro zavedamo, ampak občina nikakor ne more reči, da uporabniki KC Pekarne niso pripravljeni na sodelovanje. Se pravi, že leta 2017 smo mi dopolnili upravljalski model, ki je v tem času deloval 7 let, in smo skozi delovanje opazili, da bi ga bilo trebno na nekaterih točkah malo podrobneje zapisati in smo to tudi naredili skozi dolgoročen proces. Ta dopolnjeni upravljalski model je leta 2017 potrdil tudi plenom KC Pekarne, se pravi to najvišje odločevalsko telo v pekarni, in tako smo ga poslali mestni občini Maribor v komentar. Po nekaj sestankih se je tudi ta komunikacija prekinila, ponovno se je obudila, mislim, da je bilo lani na našo željo, ampak je bil samo en sestanek, potem se je spet ustavila in ponovno nimamo nobenih informacij, kaj zdaj z upravljalskim modelom. S tem, da je treba opozoriti, da je ta upravljalski model je prvi v Sloveniji, ki je nastal leta 2010, prvi v Sloveniji, ki določa pač te odnose med občino kot lastnikom, MKC-em kot upraviteljem, javnim zavodom kot upraviteljem in pa seveda programskimi uporabniki. In se z njim Slovenija in tudi Mariborska občina precej ponašala v tistih letih in prihajajočih letih, no, zlasti v obdobju prijave na EPK in pa v času EPK-ja nekaj let potem. No. Mogoče bi še samo dodal na to vprašanje, Ana, kaj bomo storili. Mi verjamemo, da ne bo treba nič posebnega storiti, ampak samo delati programe in vsebine, tako kot smo do zdaj in še več. Menim tudi, da je marsikatera ideja nastala v duhu ukrepov, ki smo jih imeli v zadnjih 2 letih v Sloveniji, tako protikoronskih, kot tudi v odnosu do civilne družbe. Mislim, da se zdaj ta odnos spreminja in da bo vse skupaj dosti bolj konstruktivno potekalo in verjamemo v to. Mislim, da nam bo trenutna vlada tudi v podporo, neke namige smo že dobili, tako da mislim, da tu ni vprašanje, kaj bomo storili. Mi bomo to delali, kar delamo, kar znamo delati, verjamemo pa, da se bodo kmalu neke te razmere uredile in da bomo lahko konstruktivno se pogovarjali o nadaljevanju. Zdaj, dialog je bil danes omenjen skar tokrat, kot na vsaki priložnosti, ki se pojavi ponovati nekdo v funkciji podžupana ali podžupanje v dialogu s KC Pekarna, ampak zdi se, da je poleg samoniklosti in argumenta ustvarjanja ta dialog pravzaprav zaenkrat edini vzvod KC Pekarna za to, da se kakorkoli zavre delovanje na tako samovoljno delovanje, kakršno se napoveduje, in upravljanje KC Pekarna, kaj so še potem morebitni vzvodi, je to na državni ravni mogoče vzpostaviti, dialog pa je potem tisti vzvod, kakšna je strategija KC Pekarna v primeru, da dialoga še vedno ne bo, pa tudi če bi bil, je dialog, ki se ga, kot lani povedano Urška, ne razume enako na obeh stranih. Lani smo povedali, da je dialog se vzpostavil na tak način, na tej javni tribuni, zelo zanimivo, da nas, takoj ko je občina opustila svojo željo po dialogu in smo potem mi se oglasili javno, je občina zelo obtožujoče nam povedala, da se ne držimo dialoga, da nismo v dialogu z njimi, čeprav so oni tisti, ki so na poziciji moči in v bistvu lahko z eno potezo razrušijo vse. Ja, mislim, zagotovo bo nastajal oziroma že nastaja načrt, kako ohraniti pekarno.
Je pa, kot je rekel Ramis, lepo, mislim, verjamemo, da ne bomo prišli do tega, kar je se zgodilo v Rogu. No? In jaz tudi mislim, da župan Ljubljane danes mu je zelo žal, da je naredil to, kar je naredil v Rogu, kar vidimo tudi zdaj pri poskusih nove vzpostavitve Roga kot javnega zavoda. Je veliko težav, veliko nesodelovanja, pozivi k bojkotu ze strani akademske javnosti, strokovne javnosti, uporabnikov, aktivistov, kulturnikov, dela politike in tako dalje. Tako da jaz mislim, da se podobno zagotovo lahko zgodi tudi tukaj. Ja, pa moramo vedeti, da Pekarna obstaja že 28 let, ne, jutri je obletnica in se je navadila tako na ignoranco oblasti kot na napade in se je vedno ustrezno odzivala. Nam to v resnici ni nič posebnega. Ne zdi se nam zdaj to neki šok, da se neka oblast spravlja na nas. Je pa škoda, ne, ker smo imeli tako dober model, ki ga je celo mestni svet sprejel in zdaj neupoštevanje teh odločitev mestnega sveta nas bolj bega. Ne. Bili smo v eni zgodbi, ki bi bila vzorčna lahko za mogoče celo evropsko območje, tega sodelovanja in hkrati omogočanja avtonomije, neke kulturne avtonomije, neke cone. Tako da seveda smo pripravljeni na različne scenarije, to ni vprašanje. Imamo različne delovne skupine znotraj Pekarne, eni se ukvarjajo s tem, eni z akcijskimi načrti, eni s tem, tako da to ni vprašanje, da smo mi pripravljeni vse možne scenarije, ampak verjamemo pa v dialog, ki ga že zadnja leta tako spodbujamo in tako podpiramo, da menimo, da ne želimo si pa seveda, da župan recimo misli, da mi zdaj s to novinarsko konferenco želimo nekako ga prepričati enostransko, da pač Pekarna mora ostati tu. Sej ne govorimo mi na trhlih temeljih, mi edino si želimo izmenjati argumente. Ne. Argumenti so tisti, s čimer mi nastopamo, zato organiziramo tribune, zato vabimo k podpori in argumentaciji tudi strokovnjaki in podobno. Ne. In to je nek naš zdaj prvi koraki. Očitno imamo vsaj 2 leti še časa, da probamo argumentirati. Verjetno bo pa tudi ključni moment letošnje lokalne volitve, nekaj pa tudi moramo povedati. Ja, zdaj, lokalne volitve je kot ključni moment zagotovo bojo, ampak kad se Pekarna, kot tudi cela praktično nevladniška in kulturna scena, dve sceni ne mora tudi viseti od vsakega mandata posebej. Zato zdaj še moje vprašanje. Učite se okope, verjetno kad se Pekarna tiste, ki se na okope tudi pomanjkanje dialoga lahko postavi, ampak so zdaj to okopi, ki bojo zadržali ta naval kapitala, kot je bil že prej omenjen, vemo, najprej so prišli po tem principu, že od leta 2018 izgublja kulturna in nevladna scena prostore v souporabi, gentrifikacija mestnega jedra se dogaja. A je zdaj tu mobilizacijski moment tudi za celo sceno, da z konkretnimi argumenti najde pot do ušes in pisarn, ker zdi se, da vsaj recimo po lanskem septembru, ko se je odvil tudi plenum oziroma posvet nevladnih javnih zavodov, kulturnih, da se z argumenti sploh ni uspelo kolektivno pristopiti, torej za vprašanje. Je KC Pekarna tisti faktor, kjer se lahko tudi združi celotna nevladniška in kulturna scena? Je to tudi vključevanje, je tudi scena vključena v kakšen akcijski načrt, oziroma je to nek mobilizacijski moment za celotno sceno? Mislim, ja, je upravljavski model, ki je definitivno trden in postavlja KC Pekarna na posebno mesto, pa konec koncev pa pač celotna klima narekuje nekakšno takšno ukrepe. Ja, mislim, zagotovo se že rečeno, v Pekarni delujemo številne nevladne organizacije, kolektivi, samozaposleni in tako dalje in vsi izmed nas smo vpeti tudi v druge strukture, pomagamo pisati te in one strategije na področju mladine, kulture in tako dalje. In povsod opozarjamo na problem izginjanja prostorov za nevladniško kulturo ali pa za neorganizirano kulturo in pa mladino ali pa socialo.
Tako da sem prepričana, da bo to v marsikatera ušesa prišlo in marsikatere dokumente bo to umeščeno, konec konca tudi nacionalni program za mladino, ki se pripravlja sedaj. Bi pa rekla, da je lahko pekarna ta moment, je pa pekarna veliko širša kot skod nevladje pa kultura. Tukaj se mi zdi, da je ključen moment brbotanje nekih civilnih iniciativ, ki bodo slej ko prej se še bolj intenzivno povezale, kot se povezujejo ravno zaradi tega, kar se dogaja v mestu konec koncev, pa kar se dogajalo v državi. No. Vsi se zdaj verjetno zelo budno spremljamo novo vlado, zlasti na področju tistih politik, ki neposredno zadevajo naše delovanje. Hkrati bi pa rekla, da je morda neko nezadovoljstvo v mestu, tudi z delovanjem na področju razpisov in tako dalje, dovolj veliko, da se da mobilizirati na marsikoga, no, na tem širšem področju. Ja, mobilizacija se v bistvu že začela. Moramo vedeti, da je Zavod PIP recimo pred kratkim že izvedel neko raziskavo o podpori nevladnega sektorja v Mariboru pekarni in je velika večina podprla obstoj pekarne tukaj, kakor tudi še bolj pa našo odločitev, da se sami odločamo o tem, kam bi šli. Poleg tega pa je naša ta skupna sodelovanje z nevladnimi organizacijami. Nenazadnje smo sodelovali pri ustvarjanju lokalne kulturne strategije, ki jo zdaj občina ne objavlja iz nekih razlogov in ravno temu je bilo namenjeno vprašanje, ki ga je Učka povedala, zakaj občina ne objavi kulturne strategije in kako je pekarna umeščena v to kulturno strategijo. Ta bo dala odgovor, saj so kulturno strategijo sestavljali ekspertna skupina s pomočjo vseh možnih sestankov, konferenc in podobno, se pravi, posvetovali so se z tako nevladnim sektorom, javnim sektorom, strokovne podlage so upoštevali in podobno. To je namig, to je treba vrtati novinarji.